Jaz sem lučka v temi, prižgem se, ugasnem, ugasnem za hip in se znova prižgem, kot droben svetilnik za tebe, ki pluješ po morju. Čarobnost je v majhnih stvarih, tistih bežnih dotikih, vonju svežih piškotov, doma pripravljenih v voščilnicah in lučkah, ki v temi osvetljujejo domove, tistih trenutkih, ki prezimijo tegobe in pogrejejo otrple prste. Mi, pivci, skrbimo, da lučka ne ugasne in 11. decembra 2020 smo razmeram na okljub poskrbeli, da je osvetljen tudi dom upokojencev Kranj. In tiste sobe, ki jih prazničnost in čarobnost letos nista dosegli. Podajte svojo lučko naprej. Naj nas poveže. Začutite čarobnost in jo podajte naprej.